Veselček mamice, z vami Silvija iz skupinice Razmih trebušnih mišic Diastasis Recti. Tole je moje poročilo po prvem tednu vadbe. Kaj bi rekla o vajah? Ja, vaje moram priznati, da sem delala vsak dan, tako da nisem imela nekih težav. Bilo je edino ful naporno, če sem se spravila delati prepozno zvečer. Zaradi tega, ker če ne grem takoj, ko pač otroci zaspijo tam okrog 8, pol 9, pa da se spravim delati okrog 9, pol 10, priznam, da se mi pol ful ne da. Tako da idealno bi bilo vaditi čez dan, ampak sem 3/4 tedna pač taksi mami in vozim otroke okrog, dopoldne itak pač služba in vse ostale stvari, ki jih imam tekom dopoldneva. Zjutraj se pa nekako ne morem pripraviti, da bi vstala tako zgodaj, pa tudi mislim, da sem zjutraj še preveč zaspana, ker se pač otroci še zmeraj odbujajo. Zdaj smo imeli tudi mlajša hči je bila nekaj bolna, ta malo se je nekaj zbudil, tako da sem zjutraj precej utrujena, tako da se nekako ne predstavljam, da bi delala vaje zjutraj. Kaj bi še glede vaj povedala? Ja, pri Bumprumu sem več kot polovico vaj skenslala, zato ker sem ta prve 2 dni ugotovila, da sem v bistvu ful švoh in da so neustrezne, ker jih ne morem pravilno izvajati in potem, če jih ne morem pravilno izvajati, bolj, da jih ne delam. Tako isto sem naredila tudi prejšnjič in sem jih pol kasneje dodala. Tako da moram reči, da se mi to kar dobro obnese. Vse te advanced vaje, te napredne vaje pri Bumprum vajah sem se odločila pač zdaj spustiti, potem jih bom pa dodala, ker bom videla, da sem se pač toliko okrepila, da jih lahko normalno izvajam. Kar se tiče drže, sem predvsem delala veliko na sprehodih. Zakaj na sprehodih? Zato, ker ful napačno hodim. Pač kot otrok sem zmeraj hodila, pač ko sem bila malo starejša, tako na noter. Ne tako, da so stopala tako obrnjena, ampak pač stopala postavljam enega pred drugega. Ne vem zakaj, tako da zdaj probam to korigirati na sprehodih. Tako da sprehodi so v bistvu krajši, ampak se res fokusiram na to, da hodim tako kot ne bi, no. Kaj sem še spremenila glede drže? Ne sedim več na trtici, kar je bilo ful značilno zame, ampak se probam usesti na ritance, zato ker je prav tako, ker so ritance temu namenjene. Mislim, ne samo temu, ampak pač dejstvo je, da ne bi sedeli na ritnicah, ne, na ritnik in da pač kosti in mišice ne bi bile tako narejene. Tako da ja, to sem spremenila in pa potem trudila sem se pač to, da spustim rebra dol, da so ramena rahlo nazaj pa navzdol. Opazila sem pa še eno ful pomembno stvar, in sicer mobilni telefoni ful vplivajo na našo držo. Pač dopoldne, ko sem v službi, pa tudi pač, ker svetujem pač skozi cel dan, pač ne čisto cel dan, ampak pač sem kar dosti na telefonu, sem opazila, da pač noben ne gleda telefona tako, ne, ampak imamo vsi telefone tako dol, ne, sprav v roki ga držimo, pa ga imamo dol, ne, pač tipkamo. In pač to tudi vpliva na našo držo, no, predvsem pač glava je dol. Zdaj pa mamice tako ali pa tako, vse veste, ne, nas vleče dol, ne, pač dojimo, se sklonimo nižji, zato tega, da pač otroka ne držimo gor, ne. Pol se igramo z otroci, smo spet tule dol, ne, in zdaj pol še telefon prijemamo v roke in pol smo spet dol, ne. Tako da ja, zdaj v bistvu sem se začela izogibati, pač da imam telefon čim manj pri sebi, čim manj v rokah, pač še zmeraj sem dosegljiva, ampak pač ne vsako minuto. Na sprehodih ga tako ali pa tako nimam, pač bila ful hitna, če bi tako okoli hodila. Tako da ja, pač to sem opazila. Kar se tiče prehrane, sem že rekla, da nisem kaj dosti spreminjala, pač vsak dan ostaja neka zelenjavna juha ali pa bistra juha pri nas doma, tako kakor od nekdaj jemo, da bi kaj pojačala proteine, jih momentalno na tej fazi nisem, zato ker pač ne čutim potrebe, pa tudi nisem neki praven ljubiteljca, pač predvsem živalskih teh proteinov, no. Tako da ja, zamenjala sem ene 2 prigrizka, to sprav, vzela sem si suhe banane, so ful fajn, zdaj na novo sem probala suh ananas v Hoferju, tako da moram reči, da je tak zanimiv prigrizek, no, tako. Kaj bi še kaj rekla? Ful sem vesela, da ste se mi pridružile, da nekatere ste mi javile, da boste delale tudi po Mutu sistemu, nekatere boste delale po Bumprumu, ene vadite po svoje. Tako da ja, ful mi je fino, da nisem sama, da smo skupaj in da se bomo med sabo lahko spodbujale, pač kako nam gre. Kar se sprehodov tiče, moram priznati eno stvar, en dan nisem šla na sprehod, moja ta srednja hčerkica je zbolela, prav moja Jelzika, zato ker je šla na kavč v svoji oblekici od Elze
in se ulegla in takrat sem se vam tudi javila, ker sem se gledala risanke in tisti dan nisem šla na sprehod. Tako da, ja, pač enkrat nisem šla, no, te sprehodi moram reči, da momentalno niso glih tako najbolj priljubljena stvar, ki jo počnem čez dan. Zakaj? Zato, ker pač dežuje in ja, vem, da vreme ne bi smel biti pač razlog. Ampak imam res ful rad, če je pač sneg, da pač sneži ali pa da je sonček ali pa da vsaj ne pada. Tako da momentalno mi je sprehod pač tisto nujno zlo, ker ga pač moram narediti, zato da bo boljš. Ampak nisem pa res neki ful, gremo ven. Tako da, ja, pač grem, ampak nisem pa neki navdušena. Pa bom tudi čez čas, verjetno pol, ko bo malo lepše vreme, tudi podaljšala te razdalje, pa ko bom lahko pač za to pač držo, ko sem jo zdaj na novo spremenila oziroma uvedla, ko bom lahko rekla, da mi je majčkeno bolj naravna, ker momentalno so pač ta hoja pravilna hoja, pravilna drža čutiti še vse precej zelo nenaravne, ne. Zdaj, z tega, ker smo navajeni na določene vzorce gibanja, a ne, nam je to zdaj pol vse ful tuje, ko začnemo spreminjati. Saj boste videli, ko boste začeli pri drži delati na sebi, boste ugotovili, da je tega nenormalno veliko in da vam ne bo zneslo vse naenkrat. Pač ne v smislu, da vam ne bo zneslo vse naenkrat, ampak toliko enih stvari je, kar jih moraš misliti, da praktično od začetka ne gre, no. Tako da moram reči, da je vse zelo nenaravno, no, kar se drže tiče, ampak pač vem že iz prejšnjih izkušenj, da pač ko začneš in to redno uporabljaš, da potem ti načini gibanja in načini, kako stojiš, ne, ratajo veliko bolj naravni, no, v smislu, da se ne rabiš več truditi za to, da ohranjaš neki položaj oziroma neko pravilno gibanje, ampak to pride naravno, ne. Tako da ja, v naslednjem tednu sem se odločila eno stvar, en izzivček, kratek, to se pravi zdaj od četrtka naprej. Premalo pijem. Čez dan pozabim piti, imam ful veliko stvari, ki jih delam še poleg, pa otroci, trije, pa kužka smo imeli bolanega, pa tako da v glavnem pozabim piti. In potem se zvečer spomnim, da sem popila samo en kozarec. Odločila sem se, da bom popila vsak dan 2 litra vode. Ja, seveda še kaj zraven, kaj sladkega, mojo kavico. Tako da sem se odločila, zakaj 2 litra, pač zaradi tega, ker 2 litra je meni glih okej. Zdaj, če vam je to ful preveč, potem si dajte nižje, a ne. Tako da, ampak meni je 2 litra nekako okej. Tako da ja, tamle me že kliče moj mali fantek, tako da se bom zaenkrat poslovila. Jaz upam, da boste šli z mano naprej, jaz pa šibam pogledati, kaj se je zbudil. Čau, čau!